Pozdravljeni učenci! Prejšnjič ste v svoje zvezke risali vaše družine. Danes pa boste narisali družinsko drevo. Ja, drevo. Namreč družina kot drevo, ki ima deblo in veje. V družinsko drevo boste narisali vaše sorodnike. Delovni zvezek, dvojkico, si odprite na 11. strani. Na sredino, v deblo, narišete sebe. Pazite le, da rišete le obraze. Levo in desno od sebe narišete bratca in sestrico. Če imate še kakšnega brata ali sestro, pa lahko seveda dodate še več kvadratov. Nad sabo narišete mamo in očeta. Nad očetom narišete njegovo mamo in njegovega očeta, se pravi vaše babico in vašega dedka. Nad mamo narišete njeno mamo in njenega očeta, se pravi ponovno vaše babico in vašega dedka. Tako, družinsko drevo je končano. Verjamem, da boš pri svojem delu natančen in da boš uspešno narisal svoje družinsko drevo. Uživaj!